Spoštovani, prisrčno pozdravljeni na svečanosti odprtja novega vrtca, poimenovanega po knjižnem junaku domačega pisatelja Leopolda Suhodolčana Krojaček Klaček in zaključka projekta energetske sanacije vzgojno-izobraževalnih objektov občine Prevalje. V naši sredi toplo pozdravljam cenjenega gosta, našega rojaka, ministra za izobraževanje, znanost in šport Republike Slovenije, dr. Jerneja Pikala. Danes je dan neizmernega veselja za vse nas občane, zlasti pa seveda za otroke in mlade družine. Odpiramo nove prostore, štirimi stenami in prihodnostjo med njimi, ker se zavedamo, da investiranje v znanje izplača najvišje obresti. Pozdravnemu nagovoru in predstavitvi investicij vabim župana občine Prevalje, dr. Matica Tasiča. Prosim. Dragi otroci, dragi starši, spoštovane vzgojiteljice, spoštovani gospod minister dr. Jernej Pikalo, spoštovani župani sosednjih občin, dragi svetniki, spoštovani vsi skupaj tukaj navzoči. Danes smo vsi občani občine Prevalje izjemno ponosni in veseli, saj je letošnji osrednji dogodek letošnjih jesenskih srečanj otvoritev novega centralnega vrtca na Prevaljah, ki so ga otroci, starši, vzgojiteljci in vsi ostali nestrpno pričakovali. S projektom izgradnje centralnega vrtca smo začeli že kar nekaj let nazaj. Leta 2005 smo naredili analizo stroškov, ki so potrebni za to, da oba obstoječa vrtca usposobimo za normative, ki so potrebni. Številke, ki so bile dane, so bile tako visoke, da smo se odločili, da bomo iskali drugačne rešitve. Leta 2009 smo se odločili v občinskem svetu, da bomo poiskali idejne rešitve in na podlagi idejnih rešitev naročili tudi projekt, ki ga je izvedel komuna projekt iz Maribora. Leta 2009 smo imeli to zasnovo in projekt v letu 2010, tako da smo februarja 2011 pridobili gradbeno dovoljenje.
V tem času smo izvedli tudi postopek javno-zasebnega partnerstva, v katerem smo iskali javno-zasebnega partnerja, ki bi nam pomagal pri izgradnji vrtca. Po dveh razpisih smo pridobili javno-zasebnega partnerstva podjetje CMC iz Celja in z njim smo v letu 2011 tudi podpisali pogodbo. Medtem so se zgodile stvari, ki so se v slovenskem prostoru dogajale z gradbenimi firmami in podjetje CMC Celje je šlo v letu 2012 v stečaj. Še pred stečajem pa smo tudi po zaslugi dobrih pogajalskih pozicij, po zaslugi občutka in po zaslugi te, pravzaprav tudi na vrh so nam malo pomagali, da smo podpisali sporazum o prekinitvi koncesijske pogodbe in smo odkupili vrtec pač v nedokončani izvedbi. Odkupili smo od CMC-ja, pridobili smo dolgoročni kredit, prijavili smo se na razpisu za evropska sredstva iz regionalnega razvoja in pridobili smo seveda tudi del dolgoročnega kredita, tako da smo lahko to investicijo zastavili in v marcu 2013 smo dobili sklep o evropskih sredstvih, izvedli smo tudi javni razpis za dokončanje gradbeno-obrtniških del, za zunanjo ureditev ter za opremo vrtca in po pogajanjih 17. aprila smo podpisali pogodbe za dokončanje vseh del na vrtcu. Tako je bilo od maja na objektu 13 izvajalcev in množica podizvajalcev, za kar je bila seveda potrebna izjemno dobra koordinacija in nadzor, ki so jo uspešno izpeljali naši nadzorniki, ki jih bom tukaj imenoval Janez Mačič, Leon Pokržnik, Darko Jezeršek. Glavnino operativnih del pa je izvedel, oziroma za glavnino operativnih del pa je bil odgovoren gospod Jožef Germ, za kar se jim na tem mestu iskreno zahvaljujemo. Brez njihovega dela in njihove pomoči objekt danes ne bi bil v tem stanju, kot je. Vrtec je izgrajen, so si zaslužili glede na množico del in koordinacijo. Ta aplavz. Hvala lepa še enkrat. Vrtec je zgrajen v skladu z normativi, sodoben in energetsko varčen vrtec. Izgrajen je na dveh nivojih. Prvi ima 6 enot za prvo starostno obdobje, drugi nivo 7 enot za drugo starostno obdobje, tretji nivo pa so tehnični prostori. Gre za površino 2277 kvadratnih metrov neto površin ter skoraj 4000 kvadratnih metrov zelenic in 1788 kvadratnih metrov asfaltnih in tlakovanih površin. Vrednost vrtca, ki smo jo na koncu zapisali, čeprav mogoče še kake številke na koncu niso čisto eksaktne, ker nismo še naredili čisto dokončnega obračuna, ampak vrednost vrtca je bila bruto vrednost 3.276.630 evrov, od tega je bila dokumentacija vredna 199.000 evrov, odkup nedokončanega vrtca 1.480.000 evrov in dokončanje vrtca približno 1.200.000 evrov. Za opremo pa smo namenili 392.000 evrov. Odkot smo dobili finančna sredstva, del sredstev iz proračuna v višini 880.000 evrov, del sredstev iz del evropskih sredstev v višini 593.000 evrov in 1.800.000 z dolgoročnega kredita. Zato, da smo uspeli objekt zaključiti, ne gre zahvala samo nadzornikom, ki sem jih prej imenoval, ampak je potrebno pohvaliti tudi izbrane izvajalce, precej je bilo domačih izvajalcev od Koroške gradnje na začetku, podjetja Čepelnik d.o., Baltič d.o., Elektro Kajzer, Slemenšek, Steber, Kogast, Gonzaga, Lesnina, Finalist 3000, Fitšport. Seveda se pa zahvaljujem za to, da smo objekt lahko zaključili vsem sodelavcem. Zahvaljujem se sodelavcem občinski upravi, zahvaljujem se tudi tistim zunanjim, ki so pomagali pri izvedbi tega projekta. Predvsem pa se zahvaljujem svetnikom in občinskemu svetu, ki so ta objekt vzeli za svojega, ga potrdili in so seveda aktivno sodelovali pri izvedbi vrtca. Tako da imamo danes vrtec, ki je namenjen otrokom,
vzgojiteljem za vzgojno delo. Računamo, da boste, dragi otroci in vzgojiteljice, v ponedeljek že v tem centralnem objektu in v tem centralnem objektu že od ponedeljka naprej opravljali svojo dejavnost. In pripričan sem in želim vam, da bi se v tem objektu dobro počutili. To pa ni edini projekt, ki ga tudi danes zaključujemo. Danes zaključujemo tudi projekt energetske sanacije osnovnošolskih objektov, osnovno šole na Prevaljah, ta male telovadnice in vseh treh podružničnih šol. Po letnih počitniških mesecih je bila izvedena in zaključena energetska sanacija osnovne šole v vrednosti 1 280 000 evrov. S to investicijo bomo prepolovili porabo energije in stroške ogrevanja. To je vzorčni primer, kako je tudi še danes možno v teh časih v okviru predvidene finančne konstrukcije z zanesljivimi partnerji odlično izvesti projekt. Ogrevanje na lesno biomaso pa prenaša še dodano vrednost, saj izkoriščamo avtohtoni energetski element les. Pri tem smo zamenjali vsa okna, izboljšali fasade, namestili nove ogrevalne sisteme in toplotno črpalko mali telovadnici ter izpostavili sistem monitoringa energetskega upravljanja. Tako so osnovnošolci novo šolsko leto, prvi šolski dan pričeli v obnovljenih stavbah in projekt ni prav nič motil učnega procesa. Pri tem smo pridobili strani Evropske unije in kohezijskega sklada 1 013 000 evrov. Projekt je bil odobren 5. marca letos, pogodba podpisana 20. marca, podpis pogodb z izvajalci pa junija 2013. Projekt je pripravila firma Eurotrip d.o.o. Izvajalci, ki se jim tudi tukaj zahvaljujem za dobro opravljeno delo, pa so bili Vertikala X, Steber d.o.o. s podizvajalci ter firma Baltič d.o.o. s podizvajalci. Iskrena zahvala vsem, ki ste sodelovali, iskrene čestitke vsem nam občanom, da smo pridobili ta lep vrtec in da smo zaključili energetsko sanacijo osnovnošolskih objektov. Hvala lepa. Opravičil bi gospod predsednica vlade, včeraj je zaradi neodložljivih obveznosti se opravičila, čeprav 2 dni nazaj so nam dali še pogoj, da moramo priskrbeti lepo vreme. Mi smo to naredili, gospod predsednice pa danes kljub temu ni, ampak vrtec odpiramo za naše otroke in za nas. Hvala lepa. Hvala županu. Sedaj pa k besedi vabim slavnostnega govornika, ministra za izobraževanje, znanost in šport Republike Slovenije, dr. Jerneja Pikala. Veseli nas, da ste danes z nami. Še posebej smo ponosni, ker ste tudi vi obiskovali tako vrtec, kot začetek osnovnošolskega izobraževanja prav v našem kraju na Prevaljah. To nas navdaja s posebnim zadovoljstvom. Prosim. Spoštovani gospod župan, župani sosednjih občin, gospe in gospodje, predvsem pa seveda vsi tisti, ki delate v izobraževalnih procesih in seveda otroci. Najprej hvala lepa, hvala za tole vabilo, so stvari v tem življenju, ki jih ne izpustiš. In ne glede na vreme in ne glede na neodložljive obveznosti, so stvari, ki jih ne izpustiš. In to je ena od teh in tudi jaz moram reči, da sem dan zjutraj že bil v Avstriji, pa sem bil že nazaj v Ljubljani, pa sem še tule, pa še kaj imam. Ampak kot rečeno, ne? Za take stvari in za tole se je pač uredno potruditi. Ker to seveda, tako kot sem rekel, to je tudi moja šola in ni večjega veselja, kot pa videti, da se je odprl lep vrtec. Jaz sem hodil še tam gor v vrtec, ne sem, v šolo pa res z velikim veseljem sem. Tisto, kar je pozitivno in kar je že
župan omenil, je seveda to, da bo poslej za 240 otrok prostora, zato da bodo delovali v čim bolj optimalnih pogojih. In to je za šolo ogromna pridobitev. Ogromna pridobitev tudi seveda za cel proces, kajti vzgoja in izobraževanje se začnejo v vrtcu. In v Sloveniji mislim, da smo lahko zelo srečni, zato ker imamo eno najboljših predšolskih vzgoj, kar jih je, mislim, da v celotnem svetu. Med državami, med najbolj razvitimi državami OECD-ja, med najbolj razvitimi državami na svetu smo vedno znova pohvaljeni, zato ker predvsem pri osnovni šoli in pri vrtcu vzdržujemo seveda ta izjemen standard. Tako da to je naša velika primerjalna prednost in obenem želim seveda tudi reči, da je šolski sistem eden tistih redkih, ki kljub temu, da se seveda tudi zanj krčijo sredstva, v obdobju te krize optimalno deluje. Tako da, gospod župan in vsi ostali, res hvala za trud, hvala za to, da smo lahko pri tem sodelovali in želim vam veliko uspeha in seveda tudi veliko veselja z novim vrtcem. Čestitke vsem in še naprej veliko veselja danes in pa hvala. Hvala ministru. Osnovna šola Franja Goloba Prevalje je skupaj z novo stavbo vrtca postala enovit vzgojno-izobraževalni zavod, tudi lokacijsko. O razvoju predšolske vzgoje na Prevaljah, vsebinah in predstavitvi zavoda pa bo spregovorila ravnateljica osnovne šole Franja Goloba Prevalje in vrtca Krojaček Hlaček, gospa Mira Hansman. Prav lep pozdrav vsem zbranim, otrokom in predvsem krajanom Preval, ker mislim, da je to za nas vse skupaj resnično zelo velika pridobitev. Prav je, da ob takem svečanem dnevu, kot je danes, ko odpiramo novo zgradbo, se nakratko spomnimo tudi, kako je vrtec, kako se je gradil vrtec na Prevaljah. Bom poskušala biti čim bolj kratka. Vrtec Prevalje deluje od decembra leta 1945. V kroniki je zapisano takole. Za izgradnjo in prenovo kraja je bilo potrebno mnogo delovne sile, zato so se morale tudi žene vključiti v proizvodnjo, preko tega pa tudi v družbeno življenje na Prevaljah, da bi razbremenili zaposlene žene in jim omogočili še večjo aktivnost, je bil decembra 1945. Leta ustanovljen otroški vrtec, ki je bil v sklopu osnovne šole Prevalje. Deloval je v vili dr. Štefanoviča. Leta 1948 so otroški vrtec na Prevaljah preimenovali v dom igre in dela in je bil samostojen zavod. Posloval je ves dan in je dajal otrokom tudi zajtrk, malico in kosilo. V tem času je veljal dom igre na Prevaljah za najboljše urejenega v okraju. Leta 1952 se je dom igre in dela zopet preimenoval v otroški vrtec in se priključil šoli. Delovali sta dve skupini. Leta 1956 so se vrtci na predlog okrajnega ljudskega odbora Maribora zopet osamosvojili. Vpisanih je bilo takrat na Prevaljah 65 otrok, sprejetih pa je bilo le 50. Kriterij za sprejem pa je bil otroci zaposlenih staršev in otroci, ki bodo šli naslednje leto v šolo. 73. leta so se združili vsi vrtci v občine Ravne, na Koroškem v vzgojno-varstveno organizacijo Ravne na Koroškem.
79 smo na Prevalja zgradili prizidek stari stavbi v vrtcu Zgornji kraj, uredili igrišče in postavili igrala. Naslednje leto, leta 80, pa so zgradili montažni vrtec pod gonjami z jasličnim oddelkom. Ob nastanku novih občin Mežiške dolini je vrtec Prevalje leta 2001 postal samostojni zavod. Zaradi upadanja števila oddelkov po 10 pa se je leta 2006 zopet združil z osnovno šolo. Tako je še danes. Število oddelkov pa se je v zadnjih štirih letih precej naraslo, nastala je prostorska stiska, saj so enote vrtca kar na štirih lokacijah. Zaradi slabega stanja zgradb in pomankanja prostorov se je pokazala potreba po novem vrtcu. In rezultat tega je seveda danes tukaj. Ob vselitvi bo v vrtcu 234 otrok, ki so razporejeni v 11 oddelkov, prve in druge starostne skupine, en oddelek kombiniran pa bo ostal tudi še na Lešah. Od tega je letos vpisanih 54 otrok novincev. Oddelki so polni, sprejeti so bili vsi otroci, prostora pa bi se našlo še za kakšno skupinico. Kljub zapletom, ki so gradnjo vrtca spremljali, doživljamo uspeh in se veselimo vselitve. Vrtec nosi ime po otroškem literarnem liku Leopolda Suhodolčana, Krojačku Hlačku. Pobudo za ime Krojače Hlaček so dale vzgojiteljice, sprejel in potrdil pa jo je tudi svet staršev vrtca in svet zavoda osnovne šole Franja Goloba Prevalje. Ob tej priliki še posebej pozdravljam gospo Marijo Suhodolčan in se ji zahvaljujem za dovoljenje, da lahko vrtec Prevalje nosi ime Krojače Hlaček. Od leta 79 je namreč... Od leta 79 je namreč vrtec Zgornji kraj že bil tako poimenovan, vendar se pač to ime nekako ni tako zelo uporabljalo v javnosti. Tablo z logotipom in napisom je oblikoval arhitekt Borut Bončina. Jutri bo za nas in tudi za nas vse zaposlene prav poseben dan. Začnemo namreč z intenzivno obselitvijo vseh pripomočkov za izvajanje dejavnosti v oddelkih kuhinji in za druge spremljajoče dejavnosti, ki so nujne za kvalitetno in varno bivanje otrok v vrtcu. Načrtujemo, tako kot je že povedal gospod župan, če bo vse tako, kot mora biti, v ponedeljek, da bo vrtec zavrel z otroškim živžavom. Dobri pogoji, ki so nam dani za delo, nas obvezujejo, da bomo ponudili dobre programe, da bodo otroci poleg varstva deležni primerne vzgoje in izobraževanja. Potrudili se bomo, da bodo otroci radi hodili v vrtec, da se bodo v njem dobro počutili in seveda z dobrim počutjem otrok, da boste tudi starši zadovoljni. Ob tako velikem projektu, kot je izgradnja novega vrtca in tudi energetska sanacija vseh šolskih stavb, se tudi zahvaljujem občini Prevalje in svetnikom za podporo soglasja in za razumevanje, kako pomembni so dobri pogoji dela za doseganje dobrih rezultatov in promocijo zavoda. Še posebej pa bi se rada zahvalila gospodu županu Maticu Tasiču, ki se je resnično močno angažiral, da so bili projekti izpeljani v tako kratkem času. S šolo, vrtcem, telovadnicami in igrišči je nastal center vzgoje, izobraževanja, kulture, športa, na katerega smo resnično ponosni. Hvala vsem, ki nam pri našem delu pomagate in ki nam zaupate, predvsem pa, da verjamete, da so otroci naša bodočnost, v katero se splača vlagati. Hvala za udeležbo in seveda uživajte potem v ogledu naše lepe pridobitve. Hvala. Radost nove pridobitve so govorniki predstavili v besedi, otroci jo bodo sedaj s pesmijo. Thank you.
Sedaj pa bodo otroci v zahvalo in spomin poklonili še simbolična darilca, gospe Mariji Suhodolčan pa šopek v zahvalo za dovoljenje poimenovanja. Sedaj pa besedo predajem še domačima gostoma, in sicer najprej mladinskemu pisatelju Primožu Suhodolčanu in akademskemu slikarju Benjaminu Kumpreju.
Prosim. Ja, lepo zdrav vsem skupaj, to je za mene eno presenečenje, sigurno, jaz sem prišel, samo sem Bico Marijo prepelil, zato nisem vedel, da bom moral kaj govoriti, ampak vseeno, vsem skupaj, lepo zdrav in iskreno čestitam za nov vrtec in ob tej priliki bi rad podaril zadnjo izdajo knjige Krojače Hlaček, to je najnovejša izdaja, knjige s komentarji, in to knjigo bi rad seveda podaril vrtcu ali pa ne vem, nekomu, ki bo pač jo lahko predal potem naprej otrokom. Torej, še enkrat hvala, čestitam vsem, ki so se trudili za to stvar in z velikim veseljem vem, da jaz sem bil na tistem prevrškem vrtcu tam levo in mislim, da je to, kar se to naredili, glede na vse skupaj velik dosežek in čestitam vsem, ki so sodelovali pri tem. Vzrok, da jaz govorim tule, je to, da sem novo zgrajenem vrtcu podaril svoje delo. Ne? Greč pa seveda so moje naloge nekje druge. Pablo Picasso je enkrat dejal, ni vašna lepota, ampak presenečenje. Tudi, če se sprašujemo o umetniškem delu, ne, pravzaprav njegova naloga ni v tem, ne, da ga je presovali se ni lepote, ker je pač subjektivne narave, ampak kaj pravzaprav da nekemu gledalcu to delo nudi, ne? Ali ga uspe prepričati, ali ga uspe vojiti v skrite spomine, ali ga uspe ozreti večerno nebo, ali se spusti lahko v svoj intimni svet. Ne? Tako da na sezanje tudi moja odločitev o podaritvi dela prav zgolj sentimentalne narave. Namreč bil sem učenec osnovne šole, Prevalje, vsa ta leta, pa tudi moji otroci, ne, so obiskovali vrtec, kar trije celo, ne, vrtec Prevalje, tako da sem pravzaprav vesel, da bilo sloko mogoče nam je ta to delo. No. Še kar se tiče drugih stvari, želel bi, ne, da se mogoče zgodi, ne, da recimo tudi najmlajša generacija v opazovanju mojega dela, pa tudi seveda drugih, morda kdaj zaide, ne, na pot iskanja lepote in presenečen. Namreč ravno iz teh krajev zelo redki zaidejo na poti recimo kiparstva, slikarstva, ali petja, kraj na pot umetnosti, ker so pač ti kraji, ki so pač neko okolje, ne, tako bi rekel, na obrobju, danes seveda to ne zveja tako, ne, verjetno vzrok tudi za takšne neodločitve. Ne. Tako da bom res vesel, da bo mogoče prav moje delo res vzrok za takšne odločitve. Sicer pa lepo pozdravljeni. V imenu osnovne šole Franja Goloba Prevalje in vrtca Krojače Hlaček se Benjaminu Kumpreju najlepše zahvaljujemo za prelepo umetniško delo, ki ga boste videli takoj ob vhodu v vrtec. Sledi slavnostni trenutek, simbolično rezanje traku. Vabim ministra za izobraževanje, znanost in šport Republike Slovenije, dr. Jerneja Pikala, župana občine Prevalje, dr. Matica Tasiča, ravnateljico Miro Hansman
in deklico vrtca, ki bo obiskovala vrtec Kurjače Klaček, da pristopijo k rezanju traku. Trak je prerezan, pot je odprta in vabim tudi vas, dragi občani in gostje, na ogled novih prostorov vrtca Kurjače Klaček in na skromno pogostitev, ki smo vam jo pripravili. V zgodovinski spomin pa prosim, da se podpišete tudi v knjigo spomina ob vhodu v vrtec. Lepo vabljeni. Thank you.